dobra oseba. Evo bom dal eno lepo lekcijo v življenju. To je zelo zanimivo, ko je človek brez mikrofona in človek z mikrofonom. Kaj to reče on? To si že tako malo. Kaj se reče? Jaz si že malo viš. Ne zabavaš nekaj samo. Ja, brez zadovezanja vam predstavljam našega Gregija. Samo malo, en slobiš. Ampak prosim! Ja, ne, kar. Gregi, ne tega dela. Res si zmislil stvari. Ne smem, moram zadnji moment, ker drugače ni vredno. Tako da nisem jaz prav načel. Res sem prosim. Lepega. Razmer. Kar nekaj. Sestavim. Lahko začnem.
No, sviđa se ljubim kaj sam ga praktično svakim pomakama i sve. Vino stali za teo. Praktično časi, svaki što se ti izbere, evo se reći jedno bolje ključava. Jer mi ga pijemo na koji te igramo prije tačno. Mi nemamo bolje. Jedan aplauz za sve kaj se zove su zadovoljni.